Začasni uvoz avtomobila. Ali lahko slovenski državljan v Sloveniji vozi avtomobil, registriran v tretjih državah? Iz vidika carinske zakonodaje se šteje avtomobil, registriran v tretji državi, za blago z neunijskim carinskim statusom. V primeru vnosa oziroma začasnega uvoza takega avtomobila na območje Republike Slovenije se lahko zanj odobri postopek začasnega uvoza s popolno oprostitvijo plačila uvoznih dajatev, če sta izpolnjena naslednja pogoja. Vozilo je registrirano zunaj carinskega območja EU na ime osebe s sedežem zunaj tega območja in drugič, vozilo uporablja oseba s sedežem zunaj carinskega območja EU. Če gre za fizično osebo, se šteje za sedež osebe njegovo običajno prebivališče. To je kraj, kjer oseba dejansko prebiva najmanj 185 dni v koledarskem letu zaradi osebnih ali poslovnih vezi. Če gornji pogoji niso izpolnjeni, lahko oseba zahteva za avtomobil postopek začasnega uvoza z delno oprostitvijo plačila dajatev in sicer za čas, ko se bo avtomobil uporabljal na ozemlju Slovenije.